Spoštovane gledalke in gledalci, tudi končala, nasmejani, zadovoljni, najboljši biatlonci v sprintu pa že prihajajo zdaj še tej formalni slovesnosti, ko bodo prijeli tudi rože, zvečer pa na trgu v Novem mestu še podelitev odličij, no in znova bo to zelo, zelo dolg, toda zelo vesel dan za slovenske spremljevalce, predvsem pa za Jakova Faka, ki je znova med najboljšimi. S tem je torej potrdil, da ni zaman na petem mestu razpredelnice svetovnega pokala, pred njim sta razumljivo tudi danes boljša Svencen, po dolgem, dolgem času znova nasmejan, takšen kot smo ga bili vajeni videti tudi v sezonah, ko je zmagoval, sicer pa ima ta tekmovalec doslej že 10 odličij svetovnega prvenstva in pa 6 naslovov svetovnega prvaka. Martin Fourcade in pa tudi Jakov Fak takole čestitata ta in pozdravljata tudi zdaj že svetovnega prvaka. Emil Hekle Svencen je začel izjemno to svetovno prvenstvo in verjetno se bosta s Fourcadom tule udarila tudi še na ostalih tekmah svetovnega prvenstva, tudi z grešenim strelom in pa kazenskim krogom sta bila toliko boljša v teku, da sta zasluženo bila pred recimo Fakom, ki je med tistimi boljšimi uspel zadeti vseh 10 strelov. Na drugem mestu Martin Fourcade, lani je bil svetovni prvak, tokrat pa zagotovo zadovoljen tudi z drugim mestom. Na koncu razlika med njima manj kot 10 sekund. Tule sta Svencen in pa Martin Fourcade v izvrstni formi, tudi tokrat francoski tekmovalec, no na tretjem mestu pa bo zdaj k zmagovalnim stopničkam pritekel tudi slovenski junak, to je Jakov Fak. To je že 5. odličje z največjih tekmovanj v članski konkurenci za Jakova Faka, ki je prisrčno čestital še enkrat tudi zmagovalcu Svencenu in drugouvrščenemu Martinu Fourcadu. Jakov se je znova fantastično zbral in pripravil na to veliko tekmovanje, kot je svetovno prvenstvo. Škoda je bilo, no tule vidite tudi slovenski navijači, ki niso zaman prišli sicer daleč, sem kaj na Moravsko oziroma Češko. Tule so najboljši trije. Emil Hegle Svencen je znova svetovni prvak, podprvak je Martin Fourcade, tretjega mesta in pa bronastega odličja, ki ga bo prijel zvečer. Pa se veselijo tudi v slovenski biatlonski reprezentanci, predvsem pa Jakov Fak, ki je znova dokazal svoje mojstrstvo in tako potrdil, da njegove optimistične napovedi niso bile zaman. To so torej najboljši trije, Emil Hegle Svencen, potem na drugem mestu Martin Fourcade in pa na tretjem mestu Jakov Fak. Tako se bomo zdaj poslovili tule iz Novega mesta na Moravskem. Poslovili pa se bomo z izjavo nosilca kolajne, bronaste kolajne tega svetovnega prvenstva v sprintu Jakova Faka, potem pa kasneje 15 minut čez četrto znova nasvidenje, ko se bo začel tudi ženski sprint. Jakov Fak, čestitke za odličen nastop. Bomo rekli, da je bil popoln? Ja, ne bomo še rekli, da je bil popoln, ampak kolajna je tukaj. En velik kamen je padel srca, oziroma ni še tukaj, ni še zadnji tekmovalec šel skozi ciljno črto. Ampak čez nekaj časa bo in jaz mislim, da bo ostalo kar tako vrstni red, vsaj prve tri. Vesel sem, cela ekipa bo zdaj lažje naprej delala. Želeli smo si kolajne že v meščani štafeti, ampak tudi v posamičnih dobro pride. Ste imeli od vsega začetka dober občutek, kljub temu, da ste imeli visoko startno številko in da se ni vedelo, ali bodo proge zdržale? Ja, glih, s startno številko nisem bil najbolj zadovoljen, ko sem videl včeraj, ampak do danes sem se sprijaznil in sem poskušal pač narediti najboljši, kar sem lahko. Kak
čakajmo, da bo tekma končana, ampak v vsakem primeru bo to fantastično izhodišče za jutri. Ja, sigurno in jutri si želim še boljši občutek v smučini, potem je pa vse mogoče. Hvala lepa. Hvala vam.